Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Letos je to že vaša tretja predstava in ta predstava je posthumno avtorice Maruše Krese, Da me je strah. Res je, to je pač naša tretja premiera v sezoni in zelo sem vesel, da smo ta relativno nov roman, zadnje literarno delo gospe Krese, mislim, da uspešno postavili na oder. In ta roman je pridno je ona umrla od leta 2012, ko je potem predstavila verjetno. Tako, roman je pač že ko bi zidu dobil nagrado in dober, zelo dober kritiški odziv. In ko se je režiserka Anđelka Nikolić obrnila name z idejo, da bi ta roman tudi uprizarjal, sem jaz bil absolutno takoj za. Glede na to, da so za vami tri premiere oziroma tri predstave v letošnjem letu, kako bi jih ocenili, kakšno je bilo letošnje leto za Prešernovo gledališče v Kranju? Pa jaz mislim, da smo sezono odprli zelo dobro. Naša prva premiera, komedija Darja Foja, da vse za ston je doživela odlične odzive. In tudi ima že dogovorjena gostovanja po celi Sloveniji do konca leta 2023. Potem naša druga premiera mlade, odlične režiserke Nine Rajić Kranjac je prav tako šla zelo dobro in zdaj se iskreno veselim četrtkove premiere, naše nove predstave Da me je strah. Koliko časa ste porabili, da so se vaši igralci oživeli v te vloge in pripravili na ta roman? Študij je trajal standardnih 2 meseca. Hvala lepa za pogovor in uspešno. Hvala vam. Z mano pa so kar trije avtori, v kakšnih vlogah pa nastopajo, pa bodo sami povedali. Jaz sem Tina Resman in igram vlogo Ona pred. Kakšna vloga je to? To je pravzaprav vloga mlade partizanke, ki se nekako odvija v obdobju pred in med vojno in potem tudi v nekih trenutkih po in se tukaj pač nekako znajde v vseh teh družinskih okvirih, socialnih okvirih vojne, predvojne in mora s tem nekako shajati. Se je težko živeti v vlogo partizanke, glede po tolikih letih, pa vi ste še dokaj mlada? Ja, jaz sem se pravzaprav s tem morala srečati povsem na novo, povsem iz ničle in sem tukaj imela kar veliko ene raziskave ali pa tega, da pravzaprav sploh lahko začutim, kaj se pravzaprav podajam in kaj so ti ljudje sploh preživljali. Kaj vse so preživeli in doživeli in ostali nekateri celo živi. Tako, predvsem kaj so preživeli in kako so sploh lahko preživeli in kako je šlo to življenje potem naprej, najtežji del, se mi zdi. In kakšna je vaša vloga v tej predstavi? Zdravo, jaz sem Miha Rodman in igram mladega partizana in mlajši del para, ne, se pravi, zgodba je o enem paru, starejša verzija in mlajša verzija, se pravi, nekako v času vojne in pol po času vojne. In prav vi ste povedali, da vam je babica in dedek pripovedovala v teh časih, ker prav gotovo vi v tistih časih niste živeli. In kako se je potem uživeti v tako vlogo? Ja, veliko je bilo raziskovanja, veliko novih informacij in nekako potem na podlagi vseh teh zgodb in informacij sestavaš neko sliko, polno nekih občutkov, ki jih probaš potem izraziti na odru. Kdo pa ste vi in kakšna je vaša vloga v predstavi, Da me je strah? Dobar dan, jaz sem Vesna Jevnikar. V predstavi igram pravzaprav starejši del para. Zgodba namreč govori o družini, o možu in ženi, se pravi o starših avtorice Maruše Krese in jaz na nek način predstavljam njeno mamo Ljudmilo, čeprav niti v romanu, niti v predstavi se ne ukvarjamo toliko z zgodovinskimi dejstvi družine, kot pravzaprav z nekimi obče človeškimi občutji znotraj neke družine, znotraj nekega časa.
Se lahko spustite sedaj, glede na nedaleč od nas, tako rekoč v Ukrajini, divja vojna že precej mesecev, da bi se človek spustil v to, kar doživljajo prebivalci sedaj tam? Ja, jaz moram reči, da sem pač toliko stara, da sem zelo intenzivno doživljala tudi vojno na jugoslovanskih tleh in potem pravzaprav smo zadnje leta gledali kolone migrantov, čeprav jih nismo imenovali begunci, ampak migranti, tako da se to, da se nam to dogaja in da se pravzaprav zdaj na nek način na nivoju države prvič odzivamo, se mi zdi precej grozno in jasno, moja učna snov v socializmu je bila zelo prežeta z drugo svetovno vojno in z partizanstvom in tako naprej, tega zdaj v šolah ni več toliko. Me pa seveda po človeški strani izjemno boli, da enostavno ne znamo stopiti iz tega vojnega kroga. Hvala vsem skupaj in uspešno predstavo vam želim. Hvala vam.